Živjo, dobrodošli spet na Džungljin kanal. Danes delamo en tak malčkem bolj drugačen video, ampak full me video, iskreno. Danes bomo govorili o knjigah, natančneje o petih, to je deset, o petih knjigah, ki so men največ pomenile, najbolj spremenile življenje, lekcije, ki so mi jih dale te knjige. Pa leti, kdo nam danes dela družbo? Živjo, Luna! Dajte like še za Luno, prosim, a ne? Ja. Tule imam jaz skup knjig. Prva, moja najljubša knjiga, ever napisana, Veliki Gatsby. Fun fact, letos boste imeli na maturi tole knjigo, tako da, listen up, boys and girls. Jaz jo imam v angleščini, imela sem jo tudi v slovenščini, ampak pojma nima, kje je. Napisal jo je F. Scott Fitzgerald, kaj naj rečem, obožujem to knjigo. That's all, hvala, da ste gledali ta video. First of all, če se vam slučajno ne da brati te knjige, imate film. Čeprav, jaz bi vsejem priporočila, da preberete knjigo, like, oh god, to je bil zdaj bad advice za maturante. Preberite knjigo, zelo je dobra. Zakaj? Dajmo zdaj govoriti o tem, zakaj. Zaradi tega, ker, v bistvu vsak, ko prebere to knjigo, jo dojame mečken drugač. Lik Gatsbyja je en tak mystery man, ki ga v bistvu glede na tvoj pogled na življenje in glede na to, kdo si, ga dojameš drugač, ko pa ga dojame nekdo drug. By the way, v filmu je Leonardo DiCaprio. O čem se gre knjiga? Knjiga je napisana iz perspektive Nika Carrawaya, ki se je v bistvu preselil sosed od Jaya Gatsbyja. Sliši, da ima Gatsby te grandiozne zabave, kjer pridejo vsi iz povsod. Zabava je free for all in imajo, če ste kdaj slišali za Roaring Twenties, oziroma za, kako se to po slovensko reče, ne vem, v glavnem divja 20-ta, to je basically to. Zakaj Gatsby prireja zabave? Vedno želel, da pride Daisy na to zabavo in da bo on Daisy dobil. Itak je pač, so še druge plati te zgodbe in ja, pač kakr se nekaj, kakr vidiš. Ampak meni ta mi je favorite in v bistvu pol Daisy pride. In pol rata cela drama iz tega, da Daisy je v bistvu poročena. Ampak je poročena s tipom, ki ima ljubico. A je zdaj to prav, ali ni to prav? In na koncu ljubico avto zbije, ki ga vozi Daisy in je amazing in je zraven še malo kriminalka in ta knjiga je definitivno ena, ki te bo zadovoljila, ne glede na to, kaj je tvoj stil knjige, v mojem mnenju. In moj definitivno najljubši stavek iz te knjige, oziroma iz kjerekoli knjige, jaz zdaj s to knjigo ful maham okrog, I know, I should stop doing that. And so we beat on, boats against the current, borne back ceaselessly into the past. In pač je deep, obožujem. Zdaj, da ne bom jaz samo o te knjige govorila zaradi tega, ker pač res I could go on for days in definitivno nisem povedala dost. Za to knjigo bi rabila 15 minut. Zakaj je meni ta knjiga toliko blizu in zakaj, na kak način je mene spremenila? Ko jo bereš skozi življenje ob različnih obdobjih, jo dojemaš drugač. Oziroma Gatsby jo dojemaš drugač. In je en tak insight v to, kak različni ljudje, sploh ko se pogovarjaš o te knjigi, vsak dojeme to knjigo drugač. A sem to približno razumljivo povedala? Jaz ne znam razlagati. Zakaj sem youtuberka? Naslednja knjiga, ki mi je spremenila življenje, je Veronika se odloči umreti od Paula Coelha. To knjigo sem brala že, ko sem bila stara, like, ne vem, ene 15, pa se mi zdi, da je takrat nisem toliko dojela, ampak sem jo zdaj, sem iste starosti kot Veronika v knjigi, jo definitivno bolj dojamem. Knjiga je morbidna. V bistvu že naslov je morbiden, ampak je taka life-changing, kar se tiče tega, da pač začnemo uživati v svojem življenju. Veronika je stara 23 in je v bistvu pač dokaj ti je v life-u. Ima občutek, da življenje nima več smisla in pač ja, poskuša narediti samomor, oziroma pač naredi samomor, neuspešno, trigger warning, what? In jo zaradi tega dajo v psihiatrično ustanovo, kjer spozna različne ljudi in v bistvu point je, da njej rečejo, da bo čez par dni umrla. In v teh parih dneh se nauči nekak lekcije. O teh stvarih moraš govoriti na dolgo in široko, ne moraš jih povedati v parih sekundah. Ampak na koncu v glavnem spozna fulenih zanimivih likov tam v tej ustanovi in v bistvu na koncu ne umre. Sam njej nobeden tega ne pove. Na koncu spozna, da mora vsak dan živeti, kot da je njen zadnj. Zdaj tega, ker nikoli ne ve, kdaj bo dejansko zares umrla. V glavnem, na kak način me je ta knjiga spremenila? Very obvious. Nikoli ne veš, da bo tvoj zadnj dan. Zato pač živ svoje življenje, kot da je danes tvoj zadnj dan. Ne odlašati za njimi in ne biti normalni. Ne biti normalni. Bote malo weird. A ja, pa fun fact, knjiga se dogaja v Sloveniji. To sem pozabila povedati. Pisatelj ni Slovenc, drugač. Pa film je tudi, sem ga še nisem gledala. Naslednja knjiga.
A ste vedeli, da bo tole naslednja ona? Torej, Steve Jobs, ki jo je napisal Walter Isaacson, biografija največjega računalniškega vizionarja. Jaz obožujem Steve Jobsa že več let, odkar imam Dokler nisem prebrala te knjige, mi je kind of bilo tek, pač Apple je sam še ena znamka, ki je ful predraga za to, kar je, ampak pa pa prebereš knjigo, pa si tek, dejansko ima pač kar zanimiv story za tem. I don't know, meni Jobs enostavno pač všeč kot lik, kot oseba. Čeprav je bil kreten, definitivno pač, ja, če grem tukaj v neko zgodbo, te knjige ne morem iti zaradi tega, ker je biografija in je zakomplicirana in ni zgodbe in v bistvu sem življenje človeka. Teda to definitivno priporočam, da jo pač preberete. S to knjigo mi je definitivno Apple rato všeč, pa tudi Steve Jobs. Pa slike so not. Jaz sem zaljubljena v to fotko, okej? Okay? It's very cute. Tudi če vas ne zanimajo računalniki, definitivno priporočam tole knjigo. V kombinaciji s tole knjigo je pa še, kak se temu reče, postavi na realna tla, Small Fry, ki pa jo napisala Steveova hčerka Lisa Brennan Jobs in je v bistvu en tak iz druge plati, kdo je bil Steve Jobs, da ni bil mogoč glih tako dober človek. Daj pa samo angliščini, kakor jaz vem, zaenkrat. Jaz sem jo kupila takoj, ko je prišla ven, ker sem ba obsedena. Še vedno sem. Na kak način je mene spremenila ta knjiga? Mogoče na ta, da sem začela dojemati svet na podoben način kot Steve, da pač vse stvari v mojem življenju morajo biti odlične, popolne. On je vedno iskal neko popolnost v svojem življenju, pa mogoče stil za modo. I don't know. Všeč mi je njegov minimalizem in njegovo simple razmišljanje, da vse, kar ima, more enostavno delati. Zaradi tega, ker jaz nijem cajta, da pač popravljam računalnike noč in dan, tako da Apple in Steve, najlepša hvala za to filozofijo. Naslednja je zanimiva. Sherlock Holmes. Oh my god. You saw that coming. Jaz sem ogromen fan Sherlocka Holmesa. Sicer mislim, da tole niso vse knjige, par mi jih še fali. Pa ja, zaenkrat imam sam te v slovenščini, rada bi se še v angliščini kupila. Pač, jaz bi imela vse, kar obstaja od Sherlocka Holmesa, okej? Okay? Če kdo slučajno ne pozna Sherlocka Holmesa, napisal ga je Sir Arthur Conan Doyle. Dogaja se v Londonu v late 1800s. Pozna 1800. In so detektivke. In v bistvu ni samo ena zgodba, vsaka od teh knjig ima noter več različnih zgodb, ki so detektivke in obstaja tudi ful enih verzij, spin-offov, ne vem če so vse, kjer so pač dejansko standalone zgodbe, par jih tudi imam drugač. Te so pa tiste klasike, the original stories, ki jih je napisal Doyle. I don't know, kjera bi bila moja najljubša. Po moje nimam najljubša, like, vse so mi ful blizu. Ja, tudi to je drugač serija in film. Benedict Cumberbatch kot Sherlock je perfection. Dejansko vse, kar danes govorim, ima tudi film in serijo. Okej. Okay. Kaj so me te knjige naučile? Nekaj bolj globokega pač pa to, da sem začela ceniti like, klasično literaturo. V bistvu, to so bile ena izmed prvih knjig, ko so me res spravila v branje, zaradi tega, ker niso predolge. Zgodbe so dost kratke, da pač ti ohrani nek interes. Pa vseeno so ultra zanimive, teda priporočam. Imamo pa že zadnjo knjigo, ki je mečken čudna izbira, I guess. Ampak, veste, no. Ampak je ena zgodba. In vem, kaj bote rekli, first of all, knjige so huge in eno sem polila z Red Bullom. Napisal jih je Stephen King in v bistvu za mene imajo nek special place zaradi tega, ker sem jih brala, ko sem bila še na šihtu, 2018-2019. Ko sem delala v trgovini, sem ogromno brala knjige, kater nisem imela strank, obviously. Ena taka avantura z to druščino, ki je pač šla skozi vse. Dejansko tudi te knjige ne moreš na hitro pisati. Je grozljivka in je tudi film, itak, verjetno to vete. Tu je full enih likov, na res dober način opisani. Moj najljubši lik je Ben, absolutno. Vsak gre skozi svoje travme, vsak gre skozi neko svojo zgodbo in I just love them. Oni so, to so moji friendi, okej? Okay? Pač vsi so moji friendi. Basically, edini moji friendi so book characters. To je malo žalostno. Na kak način me je pa ta knjiga spremenila? Spet, ne glih neki v zgodbi, čeprav tudi ima verjetno, I guess, some lessons, predvsem pa na način, da sem se začela zavedati, da sem sposobna prebrati take debele knjige, ker ja, če pogledamo te knjige, ni jih malo. Niste kratke, če primerjamo s Sherlockom. In ko to pogledaš, zna biti malo scary. Jaz njo prebrala in sem very proud na to dejstvo. In vsakeč, ko pomislim, da vem, da nekaj ne bom zdržala zaradi tega, ker je prevelik projekt, se spomnim, da enkrat sem prebrala Stephena Kinga, it, mislim, nalaka vse na Dream Life-u. So yeah, that's the lesson for me tokrat. To je jaz mojih top 5 knjig.
Drugač pa ja, mislim, da je to to. Obožujem knjige. Hvala, da ste gledali tale video. Če vam je bil všeč, dajte en like. Dole spodaj napišite, kjera izmed teh knjig je mogoče vas interesirala. Komentirajte, kjera je vaša najljubša knjiga. To pa je drugač to za danes. Subscribite se na Džungling kanal, pa followajte me na Instagramu kaja.solo. That's it. Lepo se imejte in veliko se smejte in vidimo se v naslednjem videu. Čau!